Aleš, pozdravljen. Dobar dan, pozdravljeni. Danas ste u Karučku izvedli predavanje s naslovom Zakaj živorin imaju srčnih infarktov. Tako je. To je jedan tak provokativan naslov, ki nam zastavlja pravzaprav vprašanje, kaj narobe delamo ljudje, da se spravljamo v situacijo srčnih obolenj in srčno-živnih obolenj. Kaj je to, kar delamo ljudje narobe in kako bi lahko stvari izboljšali in jih delali bolj prav za naše zdravje? Ja, predvsem prehrana in pa življenjski stil. To se pravi premalo časa, preveč stresa in pa potem hitra rafinirana hrana, restauracije, pozabljamo, da treba tudi doma kaj pripraviti in pa največji problem je sveža hrana, ker vpliv na srčno-žilne bolezni ima vitamin C, ki pa je predvsem v sveži in pa ekološki hrani. Te pa danes pač pojemo premalo. Kaj najbolj ogroža zdravje našega srca in ožilja, ko govorimo o prehrani? Več faktorjev je, ne? To se pravi, najprej je pomankanje. Recimo, ker danes je zelo veliko stresov prisotnih v našem telesu, stresi povzročajo pomankanje določenih nutrientov. Kar se pa prehrane tiče, so pa najbolj nevarne transmaščobe, to se pravi homocistein, kar se tiče teh faktorjev, kateri pa v Sloveniji niso poznani. Ne? Katero hrano svetujete? Najbolj toplo priporočate za to, da bi malo bolj varovali naše srce in možile? Ja, hrano naših babic pa detkov. To je? Kaj to je domača vse? Hrana, ekološka hrana, tisk razdačna naših vrtovih, kar lahko kupimo, kar je v naši bližini in pa predvsem čim manj predelane, rafinirane hrane. Katera olja priporočate? Priporočamo nasičene maščobe v skladu s smernicami Svetovne zdravstvene organizacije, to se pravi, do 10% dnevnega vnosa so lahko nasičene maščobe. Ne? Za peko priporočamo palmino ali kokosovo olje, za uporabo olivno olje in pa omega-3 maščobe kot ribje olje ali pa laneno olje. Hvala, Aleš. Ja, prosim.